Drage gledalke, dragi gledalci našega YouTube kanala Zgodovina slovenskega alpinizma oziroma drage poslušalke, dragi poslušalci našega podcasta Zgodovina slovenskega alpinizma. Lepo pozdravljeni, ponovno sem z vami Peter Mikša in to je nova zgodba oziroma nova epizoda zgodb iz zgodovine slovenskega alpinizma. Poglejmo si današnjo temo in seveda gosta. Za Slovenke in Slovence spadajo gore med ključne simbole narodne identitete, s katerimi smo se in se identificiramo tako znotraj svoje države, kot tudi v sklopu držav, v katerih sestavni del smo bili v zgodovini. Kot vse športne dejavnosti je tudi slovenski alpinizem doživljal velike spremembe, ki so bile vezane tako na zgodovinska obdobja, kot na osebnosti, ki so bile ključne za njegov razvoj. Posebno mesto v razvoju alpinizma imajo ženske. Ženske, ki so si morale položaj v primerjavi z moškimi izboriti in dokazati, da so lahko enakopravne partnerke tako v različnih športih, kot tudi v plezalnih navezah. Danes vam predstavljam doktorsko delo, ki se osredotoča na družbeni položaj žensk med letoma 1945 in 1965, na sam položaj športa znotraj novonastale države in na položaj športa v tiskanih medijih tistega časa. Ob tem doktorat odgovarja na številna vprašanja vezana na alpinizem, šport, žensko enakopravnost in odnos medijev do žensk v športu v obravnavanem obdobju. Doktorsko delo obravnava odnos do slovenskih plezalk, njihov položaj in način, kako so jih sprejemali moški soplezalci. Zajeti skuša vse ključne vidike za razumevanje položaja alpinistk v 20-letnem obdobju po drugi svetovni vojni, ki je bilo ključno za usmeritev, po kateri je potekal razvoj slovenskega alpinizma naprej. Naslov doktorskega dela je Družbeni pomen in medijska podoba slovenskega ženskega alpinizma med letoma 1945 in 1965. Avtor, ki bo danes predstavil svoje doktorsko delo, je, pozor, tudi letošnji dobitnik nagrade Jean-François Berger. Nagrado vsaki 2 leti podeljuje Mednarodno združenje za raziskovanje Alp za najboljši doktorat na področju zgodovine Alp in evropskih gorskih območij na splošno. Kdo je torej moj gost in avtor predstavljenega doktorata? Dajmo predstaviti še njega. Rodil se je leta 1975 v Ljubljani. Po končanem študiju kulturologije se je kot novinar zaposlil na Radiu Slovenija, kjer se je ukvarjal z vodenjem programa in pripravljal oddaje z različnih področij, predvsem zgodovine, planinstva in alpinizma ter zaščite in reševanja. Novinarsko in uredniško delo je po skoraj četrt stoletja končal in se posvetil drugačnim izzivom. Med njimi tudi študiju. Leta 2022 je ob delu zaključil doktorski študij na oddelku za zgodovino na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Je plezalec, ki mu je blizu estetika klasičnih smeri v stenah po zgledu slovitega Tineta Miheliča in celo tam bolj išče zgodbe in doživetja kot pa težavnost. Moj gost je dr. Jure Krejan Čokl. Jure, živjo? Peter, živjo. Hvala za povabilo. Kar začneva s prvim vprašanjem. Danes bova obširno pogledala v delo, torej v srednjo temo najnega srečanja. Zakaj doktorat in zakaj ta tema? Ja, Peter, za začetek, tole je skoraj tako kot na izpitu pri tebi, takrat, ko je ta doktorat še nastajal. Spet se pogovarjava o eni taki zanimivi temi, ki smo jo obdelala po dolgem in počez in ki je dala zelo dobre rezultate, na kar še prideva. Zakaj ta tema? Mogoče to vprašanje se nekako kaže kar samo od sebe. Ta ženski alpinizem je pri meni nekako čakal v zasedi dolga leta na svojo priložnost. In ko je ta prišla,
jo je pograbil z obemi rokami in tudi jaz sem zagrabil za to temo z obemi rokami. Dolga zgodba na kratko. Moja žena je alpinistka inštruktorica, ki je napisala za Planinski vestnik zelo odmeven uvodnik o možačah in lovačah. Vem, ti se ga spominjaš, morda za gledalce šlo je za zgodbo o tem, kako so alpinistko, kandidatko za inštruktorski naziv na tečaju nekako ji dali vedeti, da ženske, ki pridejo na Ferajn, so ali možače ali lovače. Torej, ta misel pa je padla na plodna tla, nastal je ta sloviti uvodnik in potem so ti ženske alpinistke nekako se izrisale na radarju. Ta uvodnik je bil deljen na 1001 način, celo vrsto nekih citatov, debat se je razvilo na to temo. In to je bilo, recimo, kakšno dobro leto, preden sem se dokončno odločil, da doktoriram. Končno. In ko je potem me moja gospa vprašala, dobro, boš doktoriral, velja, seveda, če si želiš, pojdi, ampak iz česa pa, in sploh pomislil nisem, da bi bilo to lahko karkoli drugega kot pa ženski alpinizem. No, ampak tukaj se je zgodba šele zares začela, ker potem je sledil telefonski klic na enako številko, kot jo imaš ti na tvojem prenosnem telefonu in tvoje prvo vprašanje je bilo, ja, seveda, super ideja, krasno, bom tvoj mentor, če me boš ubogal, ampak kaj pa tema, In jaz izstrelim ženski alpinizem. In potem je sledila taka tišina, kot zdajle, ko imam tale monolog. In potem smo začela razglabljati, katero obdobje bi bilo najmanj raziskano, najbolj zanimivo, tako najbolj neobdelano divje. In tukaj potem bi lahko rekla, ne ostalo je pa zgodovina. Predlog je prišel s tvoje strani, kaj pa povojno obdobje, o tem imamo pa res skoraj nobenih podatkov. Ja, in potem, ko smo to sestavili, to celoto, se je rodila ideja, da se vprašamo, kaj se je dogajalo z ženskim alpinizmom po drugi svetovni vojni, v času ogromnih sprememb v družbi, pa tudi ogromnih sprememb v medijih. In tudi tukaj se spominjam, da se je zastrigel z ušesi, podobno kot ta trenutek, čakaj, morda pa res, kako so pa te ženske obravnavali v medijih? Arhivsko delo, to bo itak moralo biti zdravo, In ja, potem sem se zakopal tudi v arhive in rodil se je drugi del tega doktorata, torej kako so pa mediji gledali na to žensko športno udejstvovanje, na fizkulturo takrat. No in ja, potem je ta tema nekako postajala iz ideje meso, kako radi rečemo, in na koncu smo jo spravili v ta papir. Tako, Jure je lepo povzel tole prvo obdobje njegove nastajanje ideje in potem tudi dela. Lepo je bilo že rečeno, ko omenimo ženski alpinizem, se nam zdi, da v bistvu veliko o tem vemo. Slišali smo že za Miro Marko Debelak, Pavlo Jesih, ta zgodba, res uspešna zgodba medvojnega ženskega alpinizma, pa vsi plezalci bi znali našteti še kakšne druge alpinistke, ampak spet ne veliko. Ko pa človek začne malo bolj konkretno raziskovati, in s tem sem se kar precej že ukvarjal, lahko z gotovostjo reče, da pa ne, v bistvu, ne samo, da o slovenskem alpinizmu nimamo še veliko, imamo spominov, imamo monografijo Zgodovina slovenskega alpinizma, ampak alpinizem je tako širok, uspešen. To je ena taka panoga, kjer se ponavljamo, ko rečemo, da alpinizem je več kot šport. Absolutno. In več kot način življenja. In več kot tako. In kje je tu ženski alpinizem? In pa smo nekako prišla na to zgodbo, da se je treba omejiti. Vedno je dobro, da se v nekih raziskavah omejimo, in vzeli smo eno sila zanimivo obdobje, pomembno, prelomno obdobje, torej 45-65, ki ga je Jure zaokrožil ali pa mu dodal pomembno prvino. Ko govorimo o nekem zgodovinskem, znanstvenem raziskovanju, imamo neke svoje metodologije in tako naprej, ampak Jure je dodal pomembno ščepec pomembne prvine zraven. Torej to tvoje novinarsko znanje, kulturološko znanje, ki je šlo malo širše tega. In zato je v bistvu samo delo nastajalo precej, vsaj z mojega videnja, precej tekoče
In zlahka, čeprav ne, doktorat nikoli ni lahek. Ne. Torej, to je zdaj drugo vprašanje, ne, ki smo ga na nek način že začela ali pa načela. Ne. Zakaj si izbral prav obdobje 45-65? Zakaj, ne vem, se nisi odločil, da boš bolj konkretno obdelal Miro Marko Debelak ali Pavlo Jesih? Imamo občutek, da vse vemo o teh velikih slovenskih plezalkah, ampak ni tako zelo veliko. Ne? Zakaj? Kako si se odločil in kako v bistvu si se potem tudi odločil? Ja, nekaj zdrave pragmatike je v tem seveda bilo. Ne. To je treba priznati v začetku. Ne. Odločitev, zakaj obdobje med letoma 45 in 65 je bila na nek način enostavna, na drug način pa spet težavna. Ne. Enostavna zato, ker je to že obdobje, ki je toliko oddaljeno od sedanjosti, da ga lahko recimo že rečemo, ja, to je zgodovina, to ni recimo 20 let nazaj, kot težko rečemo, da je to neka strašna zgodovina. Ne. Po drugi strani pa to je eno obdobje, ki je samo po sebi za Slovence in slovenstvo zelo intrigantno. Ne. In kar je mene recimo najbolj nekje premamilo že od samega začetka, ne, je, kaj se zgodi z alpinizmom, ko se spremeni družbeni sistem. In če govorimo o času pred drugo svetovno vojno, med obema vojnama, o tem tvojem tako priljubljenem alpinističnem matriarhatu, o katerem sva tolikokrat govorila, ne, kaj se zgodi, ko pride druga svetovna vojna? Vemo, Mira žal zboli, Pavla je onečaščena in pade v zelo težke življenjske te težave, ampak kaj se pa dogaja z alpinizmom? Ne? Ker naenkrat pridemo v situacijo, imamo Pavla in Miro in svetovno slavo, pride druga svetovna vojna, potem je pa velika praznina, navidezna seveda, in potem se v letu tam okoli 70 pojavijo naše alpinistke, ki grejo na Pik Lenin. Ne? Ja, ampak kaj se je zgodilo pa vmes? Kdo pa jih je pripeljal na Pik Lenin? A to pomeni, da so potem iz gospodin kar na Pik Lenin odkorakale? Kaj se je zgodilo v tem času? Ne? In spominjam se ene tvoje take res duhovite pripombe takrat. Ne? Sem rekel, ja, ampak kako naj pa ugotovim? Ne? In ti si rekel, nič lažjega, napišeš doktorat. Ne? In potem, ko sem začel raziskovati, sem ugotovil, ne, to mi je bilo pa največje presenečenje, da sta dve alpinistki te generacije še živi. In to je bil pa zame kot en tak prst usode od zgoraj. Ne? Jure, to pa zdaj ni več vprašanje. Ne še razkriti imena, ker bo to kasnejše vprašanje. Seveda. Ne? In potem, kar se tiče pragmatičnega dela, o katerem sem začel govoriti, ne, je pa najbolj mamljivo bilo to, da viri so sicer bili, ampak jih nihče še ni vzel v roke. In ko sem že ravno si imel v roke, to bo pa super, ne, si mi opozoril, da to sicer se sliši super, ampak da za 20 let časopisov niti ni tako majhen kupček. Ne? In raziskati vse te časopise za obdobje 20 let je bil kar velik podvig, ampak po drugi strani, spet pohvala mojemu mentorju, ne gre drugače, sem se pa naučil nečesa drugega. Ne? V listanju teh časopisov ti dobiš strašen občutek obdobja. Kakšni so naslovi, kakšne so reklame, na kakšen način se lotevajo tem, kako pišejo o nekih zadevah, katere novice so na prvi strani, kako se to v 20 letih, ki zgodovinsko gledano 20 let ni nič, ampak kako neverjetno se spremenijo stvari v 20 letih, to je pa samo, kako se reče, sedi in glede. Ja, malce pragmatičnosti, malce romantike, pa potem dve še živeči alpinistki, in odločitev ni bila več težka. Ne? V nalogi si v bistvu ženske preučeval iz večjih aspektov. Ne ženske zgolj kot alpinistke, ampak predvsem ženske tudi kot ženske športnice in v sklopu tega ženske alpinistke. Torej, če govorimo o ženskah v tistem času, ne, kot nosilkah športne dejavnosti, lahko ugotavljamo, da je to obdobje, ko se ženske v tem šele uveljavljajo. Ne. Najbolj je znana ta zgodba iz leta 67 in bostonskem maratonu. Ne. Marsikdo ima zdaj pred sabo to sliko, kako nekdo vleče eno žensko v stran. Boš mogoče povedal
kdo in zakaj, kako. Ne? Pol, če pogledamo, torej imamo ženske športnice, imamo ženske kot medijske osebnosti, torej športnice kot uspešne športnice kot medijske osebnosti, ki so ustvarjale podobo ženskega športa v javnosti. Torej, imamo moške kot športnike, atleti, imamo ženske, otroci kasneje kot objekti občudovanja, poudarjanja ženskih čarov in ne športnih dosežkov. Tu morda na kratko potem v sklopu tega vprašanja, kaj točno ali pa kakšna najbolj taka zanimiva zadeva iz tega. In potem imamo ženske kot vzornice generacijam, ki so sledile njihovim dosežkom in jih skušale izboljšati. Povojna generacija, torej govorimo od leta 1945, kar je tvoja raziskava zajela, je predvsem dokazala, da je lahko v navezi povojna generacija enakopravna in da deljenje na moško in žensko plezanje, predvsem pa izobraževanje, ni smiselno več. Torej, ženske v tem času naredijo ključne korake, da njihovim naslednicam ni več treba začenjati znova na nek način se tako dokazovati, da so enakovredne, ampak so lahko začele tekmovati oziroma dokazovati svoje sposobnosti. To je vsekakor velik korak. Mogoče na kratko o tem vprašanju oziroma o tej glavnih aspektih. Ja, sjajno razloženo. Ja, se popolnoma strinjam. Ženske v tem prvem povojnem obdobju so dejansko morale dokazovati predvsem svojo enakovrednost, kar se najlepše manifestira na slovitem taboru v Vratih leta 1948, ki so ga organizirali na Planinski zvezi Slovenije, kjer so po ključu vsem nabrali alpinistke iz cele Slovenije in Jugoslavije in jih na ločenem tečaju od moških, tako imenovanem babjem taboru, v Vratih pripravili na zahtevne vzpone. In alpinistični tabor, kakor se ga predstavljamo danes, pomeni najprej neke teorije, pa potem neke prakse in potem gremo v steno in vse to preizkusimo. Takrat je bilo pa to nekoliko drugače. Najprej so takrat dekleta morala malce v hrib, da so se zadihala, pa potem nazaj. Sledil je zdravniški pregled, za katerega nihče ni povedal, kaj mora sploh vključevati in zakaj na tem taboru ta zdravniški pregled je, na drugih taborih moških ga pa seveda nikoli ni bilo. Potem so razdelili v dve skupini ženske in na eni strani so bile tiste, ki so se sprehodile recimo na vrh Triglava po lažji poti, tiste perspektivne alpinistke so se pa sprehodile na vrh Triglava po težji poti. In potem so se vrnile nazaj, ujelo jih je slabo vreme, malce so pojedli, malce so plesali in tabora je bilo konec in tukaj se zgodba v resnici šele začne. Torej, ko je velika večina teh deklet odšla nazaj, pa so tiste najboljše, ki so nekatere tudi stkale prijateljske vezi in tako naprej, ostale v Vratih in s temi najboljšimi nastavniki, kako so rekli inštruktorjem takrat, odšle plezati v severno Triglavsko steno. In če si zdaj predstavljamo ta preskok iz pešpoti na Triglav v severno Triglavsko steno, oba kot plezalca veva, kaj to pomeni. To je enormen preskok. Kar pomeni, da dejansko so dekleta bila sposobna, ne vsa seveda, ampak tudi moški nismo vsega sposobni, ampak dejansko pa en del pa je bil. In ta dekleta so v tem obdobju točno s temi dejanji, ker so pač prehodila to začetno pot tega v bistvu poniževanja na teh taborih, teh podcenjevalnih nazivov, kot je babji tabor, vseh teh zaprek, ki so jih po drugi svetovni vojni imele, so potem odprle pot naslednji generaciji, ki ni več imela ločenega izobraževanja, kot si prej super povzel, ki ni bilo treba več dokazovati, da so sposobne kot prve plezati v navezi. V bistvu je se zgodil neke vrste kopernikanski obrat. Če je bila ženska po drugi svetovni vojni, predvsem najprej v kontekstu športa obravnavana kot otrok ali pa nekdo skoraj s posebnimi potrebami, kako recimo doktorica Mojca Dupont piše v njeni knjigi, potem se naslednje obdobje začne z ženskami, ki že enakovredno plezajo v najtežjih smerih. Predstavnici tega obdobja, ki ga opisujem, sta Barbka Lipovščak-Ščetinin in pa Nadja Fediga, ki sta zaključili obdobje, ki ga raziskujem, in že dokazali, da sodita v sam
vrh svetovnega alpinizma. Kot zanimivo, ne, pred vojno Mira in Pavla. In ta zgodba, ne, se potem nekako spet začne na tisti točki, kjer bi ženski alpinizem pravzaprav bil, če se ne bi vmes zgodilo, kar se je seveda zgodilo. Ne. Precej težko obdobje, pustimo težko obdobje zaradi vojne, konca vojne in tako naprej, ampak seveda za ženske in njihovo željo po neki vidni enakopravnosti, ne, še danes morda bomo rekla o tem, kakšna je situacija, ampak na spletu je moč zaslediti en sila zanimiv članek, predvsem pa je naslov zelo tako iritanten, ali kako bi se temu rekli, Rečeva vabljiv. Ali pa vabljiv. Torej v reviji Retrospektive je bil pred leti objavljen tvoj članek z naslovom Smer že ne more biti tako težka, če jo je preplezala baba. Gre v bistvu za dobeseden citat, torej nekdo je to resnično izrekel nekomu, torej eni verjetno moški ženski, oziroma je letelo strani moškega plezalca na žensko plezalko in v bistvu gre za resnično zgodbo. Ja, prosim. Pa gre res, ne. Če hočem razložiti zdaj, kako sem prišel do tega podatka, moramo povedati, katere dve sta bili ti dve, oziroma ena je še živeči alpinistki, ne. V neizmerno čast mi je bilo, da sem med pisanjem tega doktorata naletel. Tukaj na tem mestu morda res velika zahvala oddelku za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani, kjer sem prišel do informacije, da sta dve alpinistki iz tega obdobja še živi, ne? Danica Blažina Pajer in pa Stazika Černič. Danica je še živa in prebiva v Kopru, Stazika pa je žal se poslovila pred zdaj 2 letoma. Ravno enkrat takrat približno, ko sem ta doktorat dokončeval in nažalost ji nisem mogel potem posvetiti tega doktorata, kot sem imel namen narediti, skoraj 100 let je dočakala. In spominjam se, da sem jo šel obiskat v domu starelih tu v Trnovem in gospa pri svojih 97 letih je bila polna energije, popolnoma se je zavedala, kaj se dogaja, povedala mi je čuda enih stvari, potrdila in seveda tudi ovrgla marsikatero mojo domnevo, mi dala ves čas vedeti, da sem smrkavc in da se moram obnašati lepo, čeprav se mi zdi še kar vzgojen, ampak stara šola je le stara šola, ne. No in ona je ves čas nekako sodelovala pri tem doktoratu in je zanimala, kaj to bo, in potem je rekla, ja, ampak imam pa prijateljico, sem rekel, je mogoče to Danica, in je rekla, ja, pa je res. In Staziki sem potem, lahko povem, hodil kar še nekaj časa na obiske, v bistvu dokler se ni poslovila, v Danici sem šel pa potem na obisk z kolegico Sašo Mesec iz Gorenjskega planinskega muzeja in Danica je postregla še z novim setom teh informacij, skratka dve res zanimivi znanosti in Danica je rekla, ja, sej, smo bili veliki prijatelji, smo se dobro razumeli, ampak so me pa znali tudi prizadeti. In seveda to, takoj sem zastrigel z ušesi, kaj pa je bilo, ne? In je rekla, da je preplezala Herletovo smer, ki še danes v Bavjeva velja za kar resno smer, ni za kakšne amaterje, začetnike, ne? In to preplezati takrat po vojni je bilo kar dejanje, ne? No in Danica se je pohvalila na Ferajnu, preplezala sem Herletovo smer, no in njen komentar je bil, ne, pričakovala neko pohvalo in potem se je oglasil Marjan Keršič, Belač in rekel, da smer res ne more biti kaj posebnega, če je preplezala baba, ne. In ta stavek, ne, se meni zdi tako posrečen za naslov, ki pritegne pozornost in hkrati zelo ponazorito miselnost, ne, da sem ga uporabil. Ampak moram tukaj takoj stopiti vendarle nekoliko kanček v bran Marjanu Keršiču, Belaču, ki je vendarle velika osebnost zgodovine slovenskega alpinizma, ne. On ni bil s to izjavo nič drugačen od velike večine njegovih kolegov na Ferajnu v tistem času, sploh. Pa morda tudi danes ne bi bil ravno preveč izjemen, ker se mi zdi, da vendarle, ne, potem, kar smo odkrili, kar smo se pogovarjali, da alpinizem še vedno ima neko tako malce mačistično konotacijo, ker se pravi, desci pokaže, ne. Ženske pa ja, lovače in možače pa tega samo 10 let, ne, ko je to še veljalo. Tako da ja,
Ni pa to edini primer, so še primeri recimo tudi iz tujine. Ne? No, ampak preden te povabim, da poveš, kakšni primeri iz tujine, naj dodamo kot opombo, ne, da Danica Pajer je v bistvu prva za Pavlo, ki je preplezala Čopov steber. Govorimo o v bistvu plezalkah v tistem času ekstra klase. Še danes preplezati Čopov steber ni kar tako daleč od tega. Primer iz tujine? Ja, seveda, ne. Slovita britanska alpinistka Miriam O'Brien Underhill je soplezalko Alice Demesme preplezala sloviti Grepon leta 1929, ne. In ko je to izvedel legendarni Etienne Brul, to je eden izmed najbolj slavnih gorskih vodnikov in izjemnih plezalcev, je rekel, Grepona ni več. Če so ga preplezale ženske, potem ni nobenega moškega, ki da kaj nase, ki bi to smer želel preplezati. Ampak po drugi strani pa da škoda, ker Grepon je lepa smer. Ne? Tako da ne, to ni bila izjema ne pri nas, ne v svetu. Ženske so dejansko imele na nek način, moški so imeli do žensk nek podcenjevalni odnos. Zelo. In to recimo ni presenečenje. Ne? Pierre de Coubertin ni želel, da ženske nastopijo na olimpijskih igrah, celo odločno proti je bil. Na prvih niso, tako je. In prej čudovit primer, Catherine Schweizer na bostonskem maratonu. Ona teče z možem, kot edina predstavnica in prva maratonka celo. Ne? In priteče za njo sam direktor tega maratona in izkuša iztrgati njeno številko, da njena uvrstitev ne bi bila veljavna. Ne? Potem so tekmovalci in pa njen mož direktorja recimo temu odstranili, ne? In ona je odtekla ta maraton. Ne? Ampak preden je naslednja tekmovalka smela nastopiti na tem bostonskem maratonu in nihče ni želel iztrgati te številke, spet minilo kar veliko let, mislim, da več kot 10. Ne? Tako da, ampak pa ta dogodek niti približno ni bil osamljen. Ne? Lahko se recimo dotakneva še Vilme Rudolf. Ne? To je še en tak čudovit primer te miselnosti. Ne vem, če imamo čas. Jaz pravim, da bojo povabljeni, da si sposodijo v knjižnici oddelka za zgodovino tvoj doktorat, oziroma upamo vsi, da mogoče nekoč iz tega nastane neka knjiga, vsebina bi si vsekakor to zaslužila, ampak na nek način smo na dobri poti, da bi se to lahko udejanilo, da ne bojo zdaj poslušalci rekli, kaj zdaj ta dva danes se samo hvalita drug drugega in podobno. Ja, potrebno se je pohvaliti. Potrebno je pohvaliti Jureta. Že sem omenil v uvodu, da je Jure letošnji dobitnik nagrade, to je zdaj francosko, popravi me, ker francoščina pa kakorkoli Jean-François Berger. Gre za v bistvu izjemno priznanje. V Sloveniji prvo tovrstno. Drži. Ne samo tebi, delno tudi meni, ponosen sem na to, ampak v bistvu slovenskemu, to poudarjam, slovenskemu, za filozofsko fakulteto, za oddelek za zgodovino, ampak predvsem za slovenski alpinizem. Zakaj? Da mednarodno združenje, ki pokriva raziskave za celotne Alpe, ki to nagrado podeljuje na vsaki 2 leti, v tem času, v vsej tej množici raziskav prepozna tvojo raziskavo, ki pokriva slovenski alpinizem, za to, ki si zasluži, je v bistvu res lepa, močna zadeva. Kako se ti počutiš, kako si sprejel to informacijo in v bistvu kako se ob tem počutiš, kaj ti to pomeni? Ja, najprej prvo presenečenje je bilo nagrada Planinske zveze Slovenije, ki sem jo ravno tako dobil za ta doktorat. In že takrat se mi je zdelo, da mogoče ni tako slabo napisan. Ne? Kljub temu, da na koncu, ko končaš s tako težkim, dolgim delom, nimaš pravega občutka. Ne? Ampak potem so se pa začeli kazati kar neki rezultati, na katere pa res lahko rečem, sem izjemno ponosen. Predvsem zato, ker mislim, da je ta doktorska disertacija en dokaz, da se z neko ljubeznijo do zgodovine in predvsem do enega občutka, do tega obdobja, ki ga raziskujemo, da res napisati nekaj, kar ni samo mrtva črka na papirju, ampak je
dejansko delo, ki nekaj premika. In ravno na podlagi te doktorske disertacije, morda, na kar sem celo najbolj ponosen, na podlagi te raziskave sta nagrado za dosežke v alpinizmu za življenjsko delo prejeli Stazek Černič in Danica Blažina. In to je tisto, kar se mi zdi, pa daje te nalogi največjo težo in na kar sem pa res najbolj ponosen in vesel, da se je dejansko neka, ne bom rekel krivica, ker to ni krivica, ampak zgodilo se tisto, kar bi se moralo zgoditi že dolgo nazaj, pa se pač po spletu takih in drugačnih okoliščin ni, ampak vendarle zgodilo se pa je. In ta premik je čudovit. In potem, ko sem dobil pa elektronsko pošto, da sem izbran za nagrajenca, najprej sem mislil, da gre za tako imenovan spam. Ne? Kaj je zdaj to prik z brežje? Ne? Spominjam se, da si omenil, ja, da pač to delo, da je treba prijaviti, ker je dejansko močno, da ima možnosti, ampak potem sem jaz to nekako pozabil, ne? In šlo je nekako iz mojega tistega spomina in sem si mislil, pač videli so ga, to pa nekako to. Potem pa dobim nazaj, ne? In najprej seveda, ne? Prva stvar, ki sem naredil moji gospej, moji ženi Marti, ki pravzaprav mati tega doktorata, bi lahko rekla, sem takoj poslal to elektronsko pošto in niti nisem vedel, kaj naj napišem. Ne? In potem sem po njenih odzivih videl, kako je vesela in ponosna in potem sem se začel zavedati, hudiča, ampak to je pa res velika stvar, ne? To je vendarle mednarodna nagrada in prva za Slovenijo in prva na tem področju. Hudiča, to pa ni kar tako, ne? Potem, no, seveda, se naslednji e-mail je bil pa potem pa že tebi, ne? In tudi v tvoji reakciji sem dobil občutek, ja, da je nekaj, na kar pa res sem in smo lahko ponosni. Ja, drži. Če gremo zdaj iz tega opisa dela, nagrade, na zadnje vprašanje, v bistvu na slovenski ženski alpinizem. Ne? Torej, na nek način smo že danes slišali, nekaj je opisanega konec koncev tudi v zgodovini slovenskega alpinizma o Miri, o Pavli in tudi na nek način o drugih glavnih protagonistkah te dejavnosti. Potem pride v bistvu obdobje tvojega, ne lahko rečemo, fiskulturnega kolektivizma, ne, ta izraz je zelo všečen, ampak drži, ne, 45-65, pa se potem premika, ne, do danes. Kakšne so razlike in podobnosti? Ampak ne zdaj povzetek doktorata ta dolg, ampak probaj na kratko mi potegniti razlike, podobnosti nekoč, danes. Torej je ženska športnica, plezalka, alpinistka, še vedno danes deležna manj vrednostnega pogleda strani moških, torej soplezalcev oziroma plezalcev. In če ne, kakšno je tvoje mnenje, kdaj v bistvu pa je prišlo, če je, ne, prišlo do preloma? Ni. Dva nedavna primera, kar iz Slovenije, pričata o tem, da ta zgodba še zdaleč ni končana. Ne? Eden se nanaša na oceno ene zelo težke plezalne smeri, ki je, ko je preplezala ženska, takoj devalvirala. Ne? To samo po sebi govori o tem, ne, kakšen podcenjevalni odnos imajo nekateri še vedno do dosežkov ženskih plezalk, torej če preplezala zadevo ženska, potem ni tako težka, kot smo mislili, da je. Ne? Pa to ne drži, ne? Nikakor. Drži, moški smo fizično močnejši, ampak to oba veva, da v steni ni vedno odločilno. Ne? Veliko krat gre za spretnost, gre za tehniko, gre morda tudi za občutek, ki ga ženske imajo. Konec koncev ne moreva niti slučajno govoriti o tem, da je Mira Marko, da bila močna. Ne, bila je majhna po postavi, bila je suha, drobna, ampak vendarle zadržala je držaja, ne, na vrvi, ko je ta padel in preplezala do takrat eno verjetno najtežjih smeri. Drug primer se je zgodil v orodnem plezanju, kjer potem, ko je naša šampionka Maja Šuštar preplezala zelo težko smer, z oceno se mi zdi 14 celo. Ja, so nekateri mnenja, da si je pri tem plezanju, da je ona preplezala to smer, ne velja, ker naj bi uporabljala figuro tako imenovano šterice ali šestice in da to ni čisti slog. Ne? Ampak ne morem se znebiti občutka, da gre tukaj bolj za podcenjevanje in za nekakšno negodovanje, ker je pač tako težko smer, ki ne bi bila rezervirana zares za tiste smetano najboljše preplezala ženska. In
vedno bomo nekje prihajali do nekega takega trenja, ne, da a je to res tako težko, če ženska to prepleza, a to dejansko je enakovredno, a si ženski morda na nek drug način pleza, ali kaj, ampak ta zgodba se mi zdi, da še zdaleč ni zaključena. Recimo, ne, zdaj recimo Wimbledon poteka, ne. Krasno za vsakega resnega gledalca je, ko opazuje delo kamere, ko igrajo tenis moški in ko igrajo ženske. Ko igrajo moški, največ kažejo malce oddaljene kadre, mišičaste, atletsko grejene igralce, bolj je poudarek na tistih njihovih mišičastih tehniki in vse to. Ko kažejo ženske, kažejo pa popolnoma druge stvari, ne. Velikokrat gre za neke vrste seksualizacijo celo športnic, enako velja za atletiko, recimo, ne. Vsak, ki ima doma računalnik, lahko v Google piše 10 najlepših športnic in si pogleda, kakšne slike mu bo ponudil gospod Google. In 10 najlepših športnikov in spet primerja, ne, teh 10 najlepših pri moških in 10 fotografije, kaj prikazujejo. Kaj prikazujejo, ne. In toliko časa, dokler ta zgodba dejansko ni enotna, da prikazujemo športne dosežke, športnike z njihovimi športnimi sposobnostmi, ne pa recimo obline pri ženskah in pa tisto izklesano moškost, morda bi katera kolegica celo rekla toksično moškost, ampak tako daleč zdajle ne bova šla, ne. Toliko časa v neki grozni enakopravnosti ne moreva govoriti, žal ne. Je pa res, da če pa primerjamo recimo obdobje, ki ga raziskujem, recimo en obdobje, v katerem sta dosežke dosegala Staza Černič, Danica Blažina, Nadja Fajdiga, Barbka Ščetin, in recimo z modernim obdobjem, našim obdobjem, je pa ta razlika neverjetna. To pa ni nobene primerjave več, recimo, da bi moški že to, da ženska sploh pleza, gledali z neodobravanjem. Da bi se recimo v medijih norčevali iz žensk, ki se oblačijo v fante in plezajo. Ne, tega pa res ni več. Ampak hudiča leta 2024 smo. Ne. In upam, da leta 2050 ne bojo rabili zgodovinarji delati raziskave o primerjavi ženske in moške v športu ali kjerkoli druge, da bomo počasi prišli čez to. Dragi Jure, hvala za tvoj obisk, hvala za vse to povedano, hvala za to, da si v bistvu delil z nami svoje občutke ob pisanju doktorata in seveda ob uspehih, ki jih seveda doktorat vedno prinese uspeh. Konec je vedno uspeh. Ne? Če pa še nagrada pride zraven, je pa uspeh še toliko lepši. Vam, drage gledalke, dragi gledalci oziroma drage poslušalke, dragi poslušalci, pa hvala za pozornost. Lepo pozdravljam in se vidimo kmalu. Srečno. Srečno.